sodelovanje Nacionalnega inštituta za biologijo, kratko NIP, z različnimi podjetji sega že v prejšnje stoletje, ko smo orali ledino s podjetji, kot so Semenarna, Rast, farmacevtsko podjetje Krka, na področju pridelave kmetijskih in zdravilnih rastlin. Delo na področju biotehnologije nadaljujemo kot nacionalni in evropski referenčni laboratorij za odkrivanje bolezni rastlin in gensko spremenjenih organizmov. Na tej tematiki večkrat sodelujemo z gospodarstvom, z različnimi ministrstvi, ki so pristojna za kmetijstvo, okolje in obrambo, ter seveda z Gospodarsko zbornico Republike Slovenije. Predstavili pa vam bomo naše delo za podjetji, ki delujejo na področju okolja, transporta, gradnje, pa tudi farmacije, kjer sodelujemo z malimi biotehnološkimi podjetji, pa tudi z velikimi farmacevtskimi multinacionalkami. Naš dolgoletni partner je tovarna zdravil Lek. Tekom mnogih projektov, ki smo jih izvajali skupaj, smo na NIB-u uspeli razviti področje sistemske biologije, ki ga zdaj uporabljamo za najrazličnejše bazične raziskave. Področje bo predstavila dr. Špela Bebler, ki je skupaj z dr. Kristino Gruden vzpostavila in uporabila najnovejše metodologije na področju razvoja zdravil. Na Nacionalnem inštitutu za biologijo smo okrog leta 2000 začeli razvijati pristope kvantitativne biologije ter pristope celostne analize, tako imenovane sistemske biologije, kjer hkrati spremljamo odziv več komponent bioloških sistemov. Kmalu pa smo začeli te pristope prenašati tudi v industrijo in prvo tako podjetje je bilo Lek, kjer smo uporabljali te pristope za kontrolo kvalitete bioloških zdravil in za iskanje tarč za izboljšanje industrijskih sevov, ki proizvajajo protimikrobne učinkovine. Na to pa smo nadaljevali z razvojem metod sistemske biologije. Naše analize so postajale bolj kompleksne in so omogočale dejansko razumevanje bioloških procesov in celotnega biološkega sistema. Tako smo v takratnem razvoju zdravil Lek razumevali mehanizme odziva tarčnih mikroorganizmov na antibiotike. Podobne pristope smo uporabili tudi v sodelovanju s podjetjem ACS Bio, kjer smo izboljšali industrijski sev, ki proizvaja antibiotik. Trenutno nadaljujemo z uporabo teh pristopov na področju biofarmacevtike, ki razvijamo molekulske metode, ki pomagajo pri razvoju celičnih linij in tudi pri spremljanju bioprocesa. To se dogaja predvsem v okviru iztekajočega se projekta pametne specializacije BioPharmacy, kjer sodelujemo s številnimi akademskimi in tudi drugimi industrijskimi partnerji. S sodelovanjem z nami so industrijski partnerji dobili dostop do najnovejših in najboljših pristopov analize bioloških sistemov in kmalu so ugotovili, da s temi pristopi lahko dosežejo rezultate, ki jih s prejšnjimi pristopi niso mogli. Skupaj smo objavili veliko število znanstvenih člankov ter dva patenta na področju razvoja celičnih linij. Uspešnost sodelovanja kaže tudi dejstvo, da je v Leku sedaj zaposlenih kar okrog 15 naših bivših sodelavcev, večinoma doktorskih raziskovalcev. Zagotovo smo zaradi bližine v prednosti pri slovenskih podjetjih. Že vrsto let sodelujemo z podjetji kot so Bia, Omega, Bia Separations, Žafral in v zadnjem času s podjetjem iHerlabs in nekaterimi drugimi. S podjetjem Bia Separations sodelujemo praktično od njihove ustanovitve, 20 let. Takrat so njihovi glavni produkti vsebovali sisteme za čiščenje proteinov. Skupaj smo razvili metodologije za čiščenje in koncentriranje virusov in za NIP so te nove tehnologije pomenile, da smo lahko odprli povsem novo področje raziskav, kjer lahko ugotavljamo, kateri mikrobi, kateri virusi so prisotni v okoljskih vodah, rekah, pa tudi v odplakah čistilnih naprav in s pomočjo njihove tehnologije smo lahko tudi ugotovili, da po prehodu čistilne naprave nekateri rastlinski virusi ostanejo kužni z rastline. Tudi njihov fokus se je zelo spremenil, saj trenutno za njih najpomembnejša
tehnologija oziroma uporaba njihovih pametnih filtrov za čiščenje virusov, ki se uporabljajo v različne terapevtske namene kot zdravila. Za izmenjavo kadrov, skupno uporabo opreme in izvedbo različnih projektov smo z BioSeparations ustvarili zaupanje, tako da nas priporočajo mnogim podjetjem, s katerim sodelujejo. Tako smo skupaj za podjetje Avexis razvili zdravilo Nolgezma, ki ga je prejel tudi slovenski deček Kris za zdravljenje genske bolezni. Na novem področju genskega zdravljenja in uporabe virusov kot terapevtikov sodelujemo z več različnimi podjetji, kot so Avexis Novartis, CSL Behring in drugimi. In več o tem nam bo povedal dr. David Dobnik, ki večino svojega časa posveča delu za podjetji. No, na področje genske terapije smo vstopili leta 2016, ko nas je podjetje BioSeparations predstavilo ameriškemu podjetju Avexis. Njih je takrat zanimalo molekularno štetje njihovih virusnih vektorjev, ki jih uporabljajo v zdravilu. In v tistem času smo mi bili eden izmed redkih laboratorijev, ki smo imeli tehnologijo za to štetje na voljo. Hkrati pa smo si že nabrali precej znanja tudi z vsemi raziskavami na virusih, ki smo jih do takrat v našem laboratoriju izvajali. Avexis je v bistvu takoj zagrabil to našo ekspertizo, tako da smo potem za njih začeli z razvojem metod, ki so bile prilagojene na njihov produkt. In ob končnem uspehu smo v bistvu to metodo potem tudi prenesli v njihov laboratorij, kjer jo še praktično danes uporabljajo za testiranje njihovega produkta oziroma zdravila. Poleg samega razvoja metode smo namreč tudi ves čas pomagali pri sami optimizaciji proizvodnje in se zelo dobro počutimo, ker vidimo, da je v tem zdravilu tudi en kanček našega znanja. Ekspertizo iz tega področja določanja virusov za gensko terapijo smo pa seveda prenesli tudi na druga podjetja, med katerimi lahko omenim tudi podjetje Axovant iz Amerike. Oni nas imajo praktično kot za del svoje ekipe, zato ker ne samo, da pač jim redno pomagamo pri reševanju raznih izzivov, ampak smo tudi zelo odzivni, zelo razumemo v bistvu njihovo potrebo potem, da imajo v vrsti paciente, ki čakajo, da bojo tretirani zdravilom in da praktično so v taki časovni stiski in mi zaradi tega mogoče delujemo še bolje, ker pač želimo res pomagati, da bojo uspeli. Od njih smo dobili ogromno smernic, kako delovati v GMP sistemu, tako da lahko praktično zdaj zelo suvereno izvajamo raziskave za njih, ki so skladne z GMP smernicami in to potem tudi njim omogoči, da lahko brez problemov uporabijo te naše rezultate za samo prijavo, ki je pomembna za odobritev zdravila. Ta potrditev našega znanja in dobrega dela nam daje samo dodaten zagon in v bistvu veliko željo po nadaljem delu, ker smo le tako lahko del prihodnosti praktično na področju genske terapije. COVID-19 je naša življenja postavil na glavo in na nebu smo kmalo ugotovili, da imamo znanja, ki lahko pomagajo reševati nastalo situacijo. Tako smo pričeli z dvemi različnimi projekti. Takoj smo se odzvali prošnji čistilnih naprav v Sloveniji, da pomagamo ugotoviti, ali se virus nahaja v odpadnih vodah. To zanima čistilne naprave predvsem zaradi tega, da vedo, ali je treba dodatno zaščititi svoje delavce. Pa tudi, kakšno epidemiološko napovedno vrednost imajo take analize. V roku 2 mesecev smo vzpostavili metodologijo, tako da lahko sledimo virusu COVID-SARS-2 v odpadnih vodah. Na srečo smo imeli v spomladnem času dobro epidemiološko sliko, kar pomeni, da smo našli virus le v sledeh, le v nekaj vzorcih. Seveda pa se situacija lahko zelo spremeni v jesenskem in zimskem času, ko virus zaradi nizkih temperatur dalj časa ostane v odpadnih vodah.
Čistilni napravi Ljubljana in Domžale Kamnik smo povezali tudi v mednarodni projekt pod vodstvom Evropskega skupnega raziskovalnega središča Joint Research Center iz ISPRE, ki je pravzaprav povezal laboratorije in čistilne naprave v Evropi in tudi širše mednarodno z namenom najti metodologije ugotavljanja virusa v odpadnih vodah. Tako smo partneri in sodelujemo pri praktično dnevni izmenjavi informacij na področju diagnostike SARS-2 virusa. Naš drugi COVID projekt vodi dr. Polona Kogovšek, ki se prav tako večinoma ukvarja z projekti za gospodarstvom, kakor tudi za mednarodne organizacije, kot je Evropska organizacija za varno hrano. V začetku epidemije COVID-19 so se na nas obrnila različna slovenska podjetja, ki so želele pomoč pri razvoju ali njihovih produktov ali aparatur z namenom, da bi jim preverili, ali so ti materiali in produkti primerni za namen, za zaščito pred koronavirusom. Takrat v Sloveniji tega laboratorija ni bilo, ki bi izvajal to vrsto testiranj. Ti laboratori, ki pa to izvajajo po svetu, po Evropi ali po svetu, so pa v bistvu imeli zelo dolgo čakalno vrsto, saj je bila epidemija v polnem razmahu in bi pač do rezultatov ta podjetja prišla zelo pozno, mogoče že zelo prepozno. Zato smo nekako se zelo na hitro organizirali, povezali smo se z podjetjem Lotrič Meroslovje in združili v bistvu našo ekspertizo iz področja mikrobiologije in virologije, ter njihovo ekspertizo iz področja standardizacije in meroslovje. S to aparaturo in s tem sistemom testiranja mask smo tudi sodelovali v mednarodni laboratorijski primerjavi, kjer smo v bistvu pokazali, da je naš sistem vrhunski in smo popolnoma primerljivi z ostalimi evropskimi laboratoriji na tem področju. Smo pa tudi sodelovali pri pripravi smernic za testiranje mask, za medicinske polobrazne maske. To smo bili vključeni v medresorsko skupino na Ministrstvu za obrambo Republike Slovenije. Pri sodelovanju z podjetji se zavedamo, da je zelo pomemben čas. To je ta naš odzivni čas, se pravi, kako hitro mi lahko odreagiramo, postavimo neke postopke testiranja oziroma zberemo vso našo ekspertizo na kup in ponudimo podjetju neko naše znanje in ponudimo rešitev. Na ta način mi spoznavamo tudi njihove težave, če smem tako reči, oziroma njihove izzive, s katerimi se srečujejo. Mi pa na ta način tudi pridobivamo nova znanja in izkušnje. Te izkušnje, ki jih pridobimo, seveda lahko potem tudi uporabimo pri reševanju drugih podobnih, bolj znanstvenih vprašanj in zagad. In seveda tudi zelo aplikativne težave lahko rešujemo tudi drugim podjetjem oziroma drugim partnerjem, ki jih zanima. Dr. Danilo Bevk je svetovno priznan strokovnjak za čebele in divje opraševalce. Je tudi eden izmed pobudnikov Svetovnega dneva čebel pod pokroviteljstvom FAO. Predstavil nam bo referenčni projekt, ki ga opravlja skupaj s podjetjem Knauf Insulation. Evropska unija, kot tudi druge v svetu, iščejo oziroma podpirajo rešitve, ki bi mesta naredila bolj prijazna biodiverziteti, naravi in pa tudi ljudem. Zato podjetja iščejo rešitve oziroma produkte, s katerimi bi lahko zadostili tem željam. V tej luči se tudi podjetje Knauf Insulation, ki je eno vodilnih svetovnih ponudnikov zelenih streh, kontaktiralo, da raziščemo uporabnost njihovih zelenih streh za opraševalce in jih z našim znanjem o potrebah opraševalcev še izboljšamo. Naše raziskave so pokazale, da so njihove strehe zelo uporabne za opraševalce. Na njih smo našli veliko število različnih opraševalcev, tako medonosne čebelo kot divje opraševalce, torej čmrle, čebele samotarke, muhe trepetavke, metule in druge žuželke. Zakaj je to pomembno? Opraševalci zagotavljajo eno najpomembnejših ekosistemskih storitev, pomembnih tako za kmetijstvo, torej za prehransko varnost, kot za naravo, torej za biodiverziteto in s tem tudi za ljudi. Vrednost opraševanja zgolj za kmetijstvo je ocenjena na nekaj 100 milijard evrov letno. Zaradi vse večjih potreb po hrani pa ta vrednost se še narašča. Eden od glavnih razlogov za ogroženost opraševalcev je pomankanje hrane. Ravno z zelenimi strehami pa lahko opraševalcem zagotovimo dodatne prehranske vire. Še posebej, če izberemo prave rastline in če te cvetijo v pravem
času. Cvetočimi zelenimi strehami tako preševalcem zagotovimo dodatno hrano, s tem pomagamo tako medonosni čebeli in čebelarstvu, kot divimo preševalcem, kmetijstvu in biodiverziteti. Zelene strehe pa tvorijo omrežje zelenih površin v mestih, kar je dobro za naravo, kot tudi z vidika kakovosti človekovega bivanja v mestih. Skupaj z našim znanjem tako gradimo opraševalcem bolj prijazen svet, s tem pa tudi svet bolj prijazen ljudem. Naše okno svet je Luka Koper, naš dolgoletni partner, morska biološka postaja pa mednarodni akter v raziskavah morja in obalnega področja. Ukvarjajo se in skrbijo tudi za sodelovanje z manjšimi podjetji, kot je na primer podjetje Soline. Raziskovalci morske biološke postaje Nacionalnega inštituta za biologijo v Ljubljani že dolgo leta sodelujemo z podjetjem pridelava soli in s svojim raziskovanjem pomagamo k razvoju omenjene organizacije, kot tudi ohranjanju te edinstvene lokacije in pa promociji tega prostora. V okviru Ministrstva za zdravje smo raziskovalci morske biološke postaje sodelovali tudi v projektni nalogi, ki je doprinesla k razglasitvi slanice in pa solinskega blata kot naravnih zdravilnih sredstev tega območja. Prav zato je naše delo pomembno za delovanje naravnih terem v samem krajinskem parku Sečoveljske soline. Naše rezultate uspešno prenašamo tudi v izobraževanje, kajti v okviru našega dela so nastale tudi vsebine, ki predstavljajo pomembne učne enote tako v nižjih razredih, torej osnovnošolskega izobraževanja in pa ne nazadnje tudi študijskega procesa različnih fakultet doma in tujini. Sredi leta 2008 smo začeli z velikim projektom za Luko Koper. Takrat se je Luka zanimala, kako bi lahko podaljšala za en kilometer pomol 3. Mi smo takrat se ukvarjali s proučevanjem cirkulacijskih razmer in okoljskega stanja v okolici bodočega pomola 3 in kakšne spremembe v okolju bi naj ta izgradnja pomenila. No, takrat smo spoznali, da Luka, njeno območje ni tako zelo onesnaženo. Je zmerno onesnaženo, ampak v primerjavi na primer z tržaškim pristaniščem so koncentracije onesnažil v grobem 10-krat manjše. V primerjavi z Beneško, z Beneškim pristaniščem, nekaj 100-krat manjše. Danes še zmeri poteka sodelovanje z Luko, ampak zaradi drugih njenih interesov. Luka želi, tako kot mnoga druga pristanišča, odlagati izkopan sediment na plovnih poteh na drugo lokacijo v morju. Tako na primer ni nacionalne zakonodaje, ki bi opredeljevala, kako bi lahko izkopavali in premestili izkopani sediment na drugo lokacijo v morskem prostoru. Vendar jaz mislim, da sodelovanje z Luko kljub tem zapletom je zgledno. Veliko razumevanja, kako delujejo mala, visokotehnološka podjetja, kakšen je njihov prodor na trg, kako lahko zagotavljajo svoj razvoj in dosegajo svoje cilje in vizije, smo se naučili od odcepljenega podjetja Biosistemika. Izredno smo ponosni na njih, saj so praktično 100% izvoznik na tuja tržišča, hkrati pa smo zelo veseli, da tam najde službo tudi veliko visoko izobraženih kadrov iz Nacionalnega inštituta za biologijo. Biosistemika je bila ustanovljena pred 10 leti kot spin-out Nacionalnega inštituta za biologijo v Ljubljani. Naša največja prednost na trgu je združevanje znanja in izkušenj iz biopodročja in z področja razvoja programske opreme, ki jo razvijamo za laboratorije v znanosti in medicinski diagnostiki. Kot takšni predstavljamo uspešen prehod znanja iz akademsko-raziskovalnih okvirjev na tržišče.
Zelo smo ponosni na naše tesno sodelovanje z Nacionalnim inštitutom za biologijo, ki poteka že od samih začetkov biosistemike na različnih področjih. Sodelujemo tudi na raziskovalno-razvojnih projektih, kot je evropski projekt Marie Curie, ki ga uspešno vodi Nacionalni inštitut za biologijo, in tudi na lastnih raziskovalno-razvojnih projektih, kot je DNA Data Storage. Prav pri tem je naše tesno sodelovanje z inštitutom velikega pomena, saj lahko testiramo in preverjamo svoje ideje in imamo dostop do vrhunske opreme z področja molekularne biologije in v stalen stik z vrhunsko znanostjo. Je pa pomemben tudi stalen stik z znanstveniki in z delom v laboratoriju, in ker je veliko naših sodelavcev prav iz Nacionalnega inštituta za biologijo, je to sodelovanje še bolj tekoče in še boljše. Velika večina naših vodilnih kadrov namreč izhaja iz vrst mladih raziskovalcev, ki so svojo specializacijo in svoje raziskovalno delo opravljali prav na inštitutu. Zaradi vsega naštetega se počutimo še bolj povezani z Nacionalnim inštitutom za biologijo v Ljubljani in jim ob njihovi okrogli obletnici želimo še veliko raziskovalnih uspehov in dobrega sodelovanja z gospodarstvom. V razgibanem sodelovanju z gospodarstvom, ki predstavlja kar 10% prihodkov našega inštituta, smo se naučili, na kakšen način lahko z gospodarstvom sodelujemo, kako ustvarjamo zaupanje in dosegamo skupne cilje, ki so v dobrobit družbi. Podjetjem smo izredno hvaležni za vsa znanja, ki jih pridobivamo in izmenjujemo, saj nam izredno koristijo pri našem raziskovalnem delu. Vsem podjetjem se iskreno zahvaljujemo za vse, kar smo se naučili od vas, za vse prijetne trenutke in znanja in zmagoslavja ob uspehih. Slovenija ima kljub majhnosti velik potencial v znanju. S sodelovanjem in skupnim delom lahko ustvarjamo lepši jutri.